Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Ne vem, kako je pri vas, ampak jaz bom recimo naslednji teden naredila doma eno čistilno akcijo. Vse bom pospravila, pregledala vse stvari, ki jih ne potrebujem več, kaj je za odveč bo šlo naprej, ali dobrodelne namene, ali kamorkoli pa že. Skratka, totalna čistilna akcija. In verjamem, da tudi vi že razmišljate o tem, če je niste že naredili. In to se nam zdi, da je normalno, ne? Kadar govorimo o svojem domu. Ne? Vse dvakrat na let ne? Naredimo to čistilno akcijo. Ampak jaz vas pa vprašam, ne? Kako je pa z vašim telesom? Kaj pa teleso? Tudi naredite kakšno čistilno akcijo? No, pomlad je čas razcveta, je čas novega začetka in tako motivirano gremo naprej in razmišljamo o tem, kaj vse, poletje prihaja, kaj bomo v jeseni, kakšne plodove bomo obirali. In ja, prav je, kaj ti se veste, telo je povezano z mnogimi stvarmi, prav je, da razmišljate tudi o tem, da bi popolnoma prečistili tudi svoje telo. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. Tašni dve gospodični, ki pa vendarle poznata te stvari in tudi uporabljata take in drugačne razstrupljevalne tehnike. In za začetek, gospa Ravnikar, vi ste strokovnjakinja Senzi Labova, me zanima, kako se pravzaprav sploh kaže, da smo malo zastrupljeni, pa da našo telo tudi rabi eno čistilno akcijo, kot kar naši domovi? Ja, dejansko, če smo zastrupljeni samimi strupi, se nam dejansko tudi zastaja voda, kot prvo, recimo, v telesu. Dogajajo se različni vnetni procesi, a ne? Navzven je pa tako. Smo utrujeni, nimamo tiste življenjske energije, kot je sicer nekoč bila. Glava nas boli, slabo spimo po noči, prebavo imamo leno, glavoboli se pojavljajo. En kup enih stvari. Mislim, da se vsi zdaj najdemo malo tukaj noter. Malo, mečken, čist mečken. Nekaj me še zanima, ne? Zdaj, razstrupljanje, ne? Prežgeš televizor, pogledaš v revijo, posod zdaj poslušamo o razstrupljanju. Ne? Sicer prej nismo nič slišali, ne? Da smo se zastrupljali, ampak zdaj o razstrupljanju pa veliko slišimo. A je to zdaj kak nov trend, recimo, ki zdaj pač ljudje počnemo, da se razstrupljamo, ali je to že znano od prej, pa ne vem, kako je pri živalih, recimo, ne? Če se zmeri primerjamo? Veste kako? Dejansko, če veliko jemo samih zdravil, ja, obstajajo stranski učinki. In če nekaj za te stranske učinke ne naredimo, lahko zbolimo na en, drug, tret način. Zdaj se govori dejansko o samem razstrupljanju tudi zaradi tega, ker je sam tempo življenja je hiter, je hitrejši, kot je včasih bil. In če mi nekaj naredimo za svoje zdravje, za samo dobro energijo, da smo energični, da ohranjamo samo aktivno zdravje, potem se rabimo razstrupiti. A ne? Tako kot recimo imamo doma avto, pa ga peljemo vsako leto na letni servis, a ne? Zamenjamo filtre, vse živo, a ne? Potem je potrebno tudi pri nas za naše telo nekaj narediti, če želimo se počutiti dobro, lahkotno, zdravo, odlično, energično. Ampak, recimo, jaz zelo rada berem tudi, kaj so včasih počeli, ne? Recimo, ne vem, na Kitajski, v Indiji, ne? Tudi tam so neki zapisi o tem, da so se razstrupljali. A imam prav? Vsekakor. Aha, ste tudi vi našli to? Dejansko se mi nismo tega pogruntali, se pravi, leta 1933, ko smo z našim delovanjem začeli, a ne? Ampak dejansko to že obstaja več stoletij, lahko rečem tisočletij, a ne? Tako da so pa same sestavine naravne, kar pomeni, da se vračamo nazaj k naravi in glede na to, da so to rastline, ki nam pomagajo, je fino, če si pomagamo, ker si lahko. Zanimivo. No, takole bom rekla, ne? Naši gledalci, ne, mi skupaj gledamo na lepoto na nek tak drug način. Ne. Ogromno ljudi zdaj govori v tem času, moram skujšati, ne, malo se je po zimi nabralo krog bokov, pa na trebuščko, pa povsod. Ne. Ampak lepota izvira iz notranjega finega zdravega stanja. Kaj, ne, da, kar pomeni, da sploh ne bi
smel govoriti, da moramo shujšati, ampak da se v bistvu moramo razstrupiti. Zdaj me pa zanima, če mi lahko razložite na tak zelo preprost način, kako se zdaj ti strupi v bistvu sploh nabirajo. Ja, ti strupi se dejansko nabirajo v naše telo iz dneva v dan. A ne? Kot prvo, jih vnašamo vsakodnevno samim onesnaženim zrakom. Namreč vsak dan se gibamo vsaj nekaj časa v zaprtih prostorih in tisti stoječ, slab zrak in pa samo vdihovanje teh samih škodljivih hlapov ni dobro. Torej, iz kemikalij, kemikalije grejo iz samih preprog, puhtijo, zunaj je onesnažen zrak, po drugi strani jemo nezdravo hrano, ki je mastna, potem pijemo občasno tudi alkohol, sladke pijače, premalo pijemo same vode in vse to se potem pozna na našem telesu. Če bi lahko takole naredili primerjavo, vi ste svetovalka, strokovnjakinja Senzi Laba na področju zdravja, me zanima, a vi opaste razliko recimo, da so ljudje, ki živijo v mestih, kjer je posledično bolj onesnažen zrak in pa tisti, ki so s podeželja, se opazi kakšna razlika v tem v smislu, da so oni bolj zastrupljeni, ki so v mestu? Na vsak način. Kar se tiče samih strupov, jih je v mestnih vpadnicah bistveno več kot pa na vaseh. Ker je zrak bolj onesnažen. Zanimivo. Kako je pa s spanjem? Na začetku ste nekaj omenili spanje. A je povezan tudi z tem, da mogoče bolj slabo spimo, zato ker smo malo že zastrupljeni? Ja, dejansko, če premalo spimo, se tudi naše telo pomanjkljivo razstruplja, čisti in pa tudi regenerira. Zanimivo. Torej, popolnoma povezano tukaj. Urša, ja. Koliko si ti stara? 27. 27? Ali no, so pa približno istih let. Ampak pri najinih letih še ni take panike, ne, za tem, da se je treba razstrupljati, ali je? Pa je fajn. Pač tak enkrat na leto je fajn, če se razstrupimo. Sploh po veselem decembru, novem letu, pa ko se imamo malo bolj fajn, pa malo več alkohola vnesemo v telo. Zaradi tega sem se tudi jaz odločila, pa zaradi vseh tistih božičnih prigrizkov pa takih zadev. Aha, ok. Ja. Se pravi, ti si vzela 30 dni časa, ne? Ja. In si si rekla, ok, le, zdaj bojo pa malo jetra prišla na prvi, ne, na prvi seznam. Ja, tako. In kaj se ti je dogajalo teh 30 dni? Ja, v bistvu sem čist spremenila prehrano. Pač super je bilo, ker pač zraven tega paketa dobiš tudi pač priročnik s priporočenimi pa odsvetovanimi živili. In v bistvu tudi jedilnik je not napisan, pa sem pač šla po tistih živilih, pa jedilnik sem pač uporabljala. Recepte, pa je bilo težko to slediti? Je bilo, ja. Pač itak na začetku, ko greš v trgovino, pa kupiš cel voziček zelenjave, malo čudno te gledajo, mislim, kaj se dogaja, ja, valjda. Pač itak vse spremeniš. Ano. Je pa super zadeva zaradi tega, ker kar sem se naučila od tega je to, da sem začela zjutraj zajtrk jesti. Pač prej, da nisem, bravo. Ja. In pa drugač počutje je ful boljše, ko končaš s tem. Ja. Treba je hiter, mislim, hiter začeti. Dobro, se pri 27 letih, ne, zdaj 20 še vse, ne, niso to, ne, da bi človek lahko rekel. Ampak evo, 30 dni, torej priložnost vašemu telesu, da mu ponudite nekaj dobrega. Ampak, veš, kaj me še zanima? V naši oddaji veliko krat govorimo, ne, kako je naše telo povezano pravzaprav tudi z našim čustvovanjem, z mislimi, z vsemi ostalimi stvarmi. A si dejansko po 30 dneh, ko si šla po temu programu, si ugotovila, da je tudi kaj spremembe, kar se samega počuti, tiče mogoče čustvovanja in teh stvari? Ja, v bistvu na začetku sem se že malo psihično pripravila, kaj se bo dogajalo, se pravi, pač daš na stran čokolado, nezdrave stvari pa to, potem pa ja, v bistvu, pač itak cel proces se dogaja. Pa tudi v bistvu zdaj se je lažje odločiti, joj, danes pa ne bom, pač zaradi, ker si že tako prej navajen, da imaš malo rezerv. Gospa Ravnikar, a ste vi v Senzi Labo mogoče merali, kaj se dogaja v bistvu, mogoče tudi na čustvenem področju in vseh ostalih področjih teh 30 dni? Verjetno so kaka nihanja ali pa kaj?
na vsak način. Zdaj sama sprememba jedilnika je tista, ki jo je potrebno prilagoditi, ko se samo razstrupljanje 30-dnevno začne. Namreč vsega, kar smo bili prej navajeni jesti, zdaj ne smemo. Torej sladkor, bela moka, sladkarije recimo, alkohol. In to dejansko pri mnogih uporabnikih predstavlja stres in pa neka slaba volja, nihanje energije, ampak tako je dejansko samo prve dneve. Iz dneva v dan je bolje, vendar, ko pa zdržimo 30 dni, smo pa zelo nagrajeni. Smo dobre volje, odlične energije, visok nivo energije. Praktično se počutimo kot prerojeni, taki lahkotni. In verjetno v polnem zagonu, da gremo na eno fajn masno večerjo in podremo vse, kar smo 30 dni delali. Dejansko, ja. Ah, ne. Verjetno dobimo v teh 30 dneh kaj notranjega zavedanja v tem smislu, da pač pazimo, kaj izbiramo in kaj jemo. Naj bi dobili, čeprav je tako. Strupi se iz dneva v dan nalagajo. Kar mi kršimo, se strupi naložijo. Zato je pa tudi fino, da naredimo samo razstrupljanje ne samo enkrat na 5 let, ampak vsaj 2-krat letno. Recimo ob pomladnem, ob jesenskem času, ko se menjajo letni časi, je najbolj priporočljivo. In pa vsekakor tudi takrat, ko imamo kakšno fajn žurko, poletni pikniki, pust, božič, novo leto, martinovanje, takrat je fino kakšen servis telesa tudi narediti. Prej sem že omenila jetra, pa so jetra tiste, ki igrajo glavno vlogo pri razstrupljanju? Na vsak način. Jetra so naš glavni razstrupljevalni organ in kot filter ločijo potem tudi vse strupe, vse škodljive snovi in če je tega v jetrih preveč, potem je naše telo preveč obremenjeno s samimi strupi. Zastaja voda, vnetni procesi se dogajajo, ni dobro. Aha, se pravi, vi pač odredite teh 30 dni in napišete tudi na seznam, lahko pogledam? Ja, vsekakor. Okay. Zanima me še nekaj. Kaj pa kava? Nismo klepet ob kavi. Valjda nas zanima, kako je zdaj s kavo. Nekateri ljudje si ne predstavljajo življenja brez kave. Ni je potrebno opustiti, na vsak način ne. Tudi same študije so pokazale, da kava čudovito pozitivno vpliva na naše delovanje jeter, prav tako tudi poživlja in pa blaži vse skupaj, tako da tudi med detoksom si naši uporabniki lahko izberejo vsako jutro eno skodelico kave. Le paziti je potrebno, da bo leta brez sladkorja. Brez sladkorja, brez cukra. Tako. No pa se tukaj je tudi fajn. Ok, zdaj v tej knjižici vidim dejansko, tudi v pomembnosti začimb, tudi seznam priporočenih in odsvetovanih. Ja, v priročniku je lepo razvidna sama razpredelnica priporočene in pa odsvetovane hrane. Veliko je samih jedilnikov, nasvetov, tako da naši uporabniki, ko začnejo samim razstrupljevanjem, niso sami enostavno. Mi jim svetujemo, tudi sami se lahko marsikaj v priročniku preberejo, tako da se lahko navadijo nove zdravega, bolj lahkotnega načina prehranjevanja. Kuhane artičoke! Krasno, odlično. No, če bo kdo šel na tole, me lahko povabi na kosilo, ker tule vidim same fine recepte. Zdaj pa še eno zelo pomembno vprašanje. V naši oddaji se srečujejo zelo različni ljudje z različnimi vidiki in znanje, če lahko temu rečem, kar se tiče hrane. Ne? Eni so vegetarijanci, eni so vegani, eni so presnojedci, eni zelo pazijo na prehrano, medtem ko drugi nič ne, pa sam govorijo, da enega dneva bojo. Zdaj pa, če takole rečem, recimo tale 30-dnevni paket, ki ste ga pripravili, 30-dnevni program, na katerem je bila tudi Urša, a je primeren za take ljudi, ki bolj sam govorijo, da bojo bolj začeli zdravo jesti, pa še niso tam? Ali bolj primeren oziroma je že primeren tudi za take, ki že sicer vsak dan pazimo na prehrano?
tisti, ki vsak dan pazite na prehrano, tistim je potem lažje prilagoditi sam jedilnik za prvih 30 dni. A ne? Tisti, ki pa še ne pazijo, se pa potem na ta način lahko zelo veliko naučijo, kako se lahko zdravo prehranjujemo in na ta način tudi lažje živimo. A so kakšni ljudje, ki recimo bi pa res lahko rekli, ja, ti bi pa res mogli nekaj narediti, oziroma ti bi se pa res mogli imeti tukaj radi, da si dajo teh 30 dni za razstrupljanje? Vsekakor, vendar to je odločitev vsakega posameznika, tako da človek, ko je pripravljen narediti nekaj za sebe, takrat se tudi drži tistega, kar je potrebno. Verjetno, ne vem, kakšni kadilci recimo, ne? Definitivno, ne? Da bi bilo primerno za njih. Ne? Tako. Tako, to so dejansko, to je dejansko sama skupina ljudi, ki je tudi bolj izpostavljena strupom. A ne? Prav tako so to tudi tisti, ki veliko uživajo zdravila, kajti sami ostanki se zdravil se ravno na jetrih poznajo. Prav tako so tisti, ki uživajo in alkohol in maščobe in se jim že nabira sama maščoba okoli pasu. Ok, tukaj zdaj mečkeno gledam, recimo za zjutraj imate v programu črni poper, pegasti badel, ne, osnova se mi zdi, da zbirka govorimo o jetrih, pa ekstrakt plodov kebulskega mirobalanovca, to pa priznam, da prvič slišim. Aha, potem tole verjetno čez dan, artičoke, kurkume, črni poper, zvečer ekstrakt rožmarina, cikorije, črnega popra. Zelo zanimivo, pa tudi piše vse skupaj. To so torej tiste ključne sestavine, ki nam potem pomagajo. Ja, dejansko v samem paketu za 30-dnevni razstrupljevalni program so na voljo tri škatlice in sicer označene so z A, B in C. Notri so, kot ste rekli, artičoka, kebulski mirobalanovec, kurkuma, črni poper, cikorija, rožmarin in vse skupaj poskrbi, da se naša jetra očistijo, obnovijo in pa tudi zaščitijo. Odlično. Evo, čez cel dan, ne? Pa verjetno in celo noč. In celo noč. In celo noč. Verjetno je pomembno tudi pri vsem tem kakršnim koli programom, ne, se bo že naši gledalci obrnili, da pijejo dovolj vode. Zagotovo. Potrebno je piti dovolj vode. Kuk pa je dovolj? Ja. Takole. Nekako povprečje je liter pa pol na dan, vendar pri samem detoksu priporočamo, da spijajo naši uporabniki še pol litra vode več, to pa zato, da se resnično vsa svinjarija odplakne z urinom. Zanimivo. Urša, 30 dni je zdaj mim, ne? Ja. Kaj pa zdaj? Grejo pol na en pir, Ne, se jo zdaj pa v bistvu sem naredila potem še kuro en mesec hepafarjem, da v bistvu še malo zaščitim jetra. Da mi pol eno leto ne bo spet treba tega delati. Aha, ok. Sicer pa priporočate torej dvakrat lepo razstrupljanje. Ja, je boljše. Vse na vse zadnje, če pogledamo, ne, tudi živali, recimo v tem času, zdaj itak ni več hrane, kar pomeni, da se tudi same malo, ne, postijo na nek način. Na vsak način, zakaj se potem mi ne bi. Tako. Najlepša hvala za tale čudovit klepet in evo ga, ugotovili smo, ne, kakšni so tisti ljudje, ki kaj naredijo zase. Tašni, ki se imajo radi. Vprašam vas torej, koliko se imate radi. To je to. Odgovorite se sami. Več pa na 3x2.ve, klepet ob kavi.si.